zdaj smo šli na vstop. Štap ima narejene štinge, tako da moje bo šlo brez špinov. Tam derize, kako se bomo držali zelo in tako. Malo za skalo tako. Ni posebno, nič posebno. Čisto enostavno. Če je že vrvani, obupno ima vsaj štand dober. Ena jebica, pa klin, pa še ena jebica. Komentar. Kot v francoskih Alpah. Tak. Taki trakci mali. Ledni. Super. Prvih 20 metrov, nobena ga varovala. Tole pa še sledi. Varovališče pa spet na cepinih.
s tem raztežaj se je očitno malce vlekel. Na ene tri raztežaje, samo tukaj je pa gotovo vrh. In pršne opasti. Vrh prisojnika. Komentar bi radi, ja? Komentar? Nismo pričakovali, no, takole. Takle, težek cuk na konc. Težka, ena najtežjih smeri, ki sem jih sprizal. Upam, da mu na otri pa še enkrat v tole. Res ne, zdaj sem je dal skozi nekaj. Zdaj pa v dolino, hrana. Thank you.